svetniki za dodatno proizvodno halo, start-up za razvoj mladostniškega podjetništva. Mačja dežela v Češči vasi. Dobar večer. Črnomaljski občinski svetniki so na včerajšnji seji sprejeli sklep o začetku skrajšanega postopka izdelave sprememb in dopolnitev zazidalnega načrta Danfoss. Spremeniti ga je treba. Ker je potrebo izkazalo podjetje Akrapovič DD in seveda s ciljem zaradi pridobivanja novega programa in s tem tudi novih delovnih mest. Sedanja proizvodna hala nekdanjega Danfossa ne omogoča zadostnega prostora za načrtovano proizvodnjo. Zato želi podjetje Akrapovič zgraditi dodatno proizvodno halo in tudi 35 metrov visoko avtomatizirano visokoregalno skladišče. Načrtujejo namreč tudi preselitev njihovega osrednjega skladišča v Podpeči, ki je premajhno v Črnomelj. Da bi jim omogočili čim prejšnji začetek gradnje, so svetniki soglasno sprejeli sklep o skrajšanem postopku spremembe zazidalnega načrta za območje Danfoss. Niso pa bili tako enotni pri soglasju k imenovanju direktorice Črnomaljskega zdravstvenega doma, za kar se je v ponovljenem razpisu potegovalo 10 kandidatov. Svet zavoda je izbral Evo Čemas. Ker pa so svetniki naknadno prejeli pritožbo, so sejo prekinili, da se je sestala komisija za mandatna vprašanja volitve in imenovanja. Pač smo hoteli pogledati, če so kakšne zadeve, ki bi mogoče preprečili to imenovanje. Soglasno smo ugotovili, da ni spornih zadev in smo potem pač predlagali občinskemu svetu, da sprejmemo soglasje k imenovanju. Ker gre za svakinjo županje, je ta zapustila sejo. Svetniki pa so po daljši razpravi izglasovali soglasje, ki ga 7 predvsem opozicijskih svetnikov ni podprlo, meneč, da je šlo za veliko kršitev in nedoslednost v postopkih. Naši kolegi svetniki so glasovali popolnoma drugače v primeru pred pol leta, ko je šlo za identično zadevo. In tu je nedoslednost. Menimo pa, da se je tukaj pojavilo zdaj kar nekaj kršitev, na katere smo začuli, da jih svet ni zaznal. Glede na napovedi je še pričakovati zaplete, menijo opozicijski svetniki. V občini Šentrupert so zadovoljni z letom 2012, saj so uspeli uresničiti 85% od načrtovanih 4,7 milijona evrov prihodkov in 86% od načrtovanih 5,2 milijona evrov odhodkov. Tako so lani v občinski proračun pritekli 4 milijoni evrov, odhodkov pa so imeli za 4,4 milijone, je pokazal zaključni račun. Če naredimo primerjavo z letom 2011, je bilo 2012 uspešnejše, kajti v letu 2011 je bila realizacija tako na prihodkovni kot odhodkovni strani dobrih 60-65%. Uspešni so bili tudi pri uresničitvi investicijskih odhodkov, saj so jih realizirali kar 92% od načrtovanih 2,6 milijona evrov. Gre pa predvsem za investicije v muzej na prostem s kozovci. Skratka, v letu 2012 smo končali s to prvo fazo predstavitvijo kozovcev v muzej na prostem. Velik del je še seveda na izgradnji širokopasovnega omrežja elektronskih komunikacij in pa seveda tudi investicije v, bom rekla, lokalno infrastrukturo, predvsem ceste. Zadovoljni pa so tudi z na razpisih odobrenimi sredstvi, saj so jih v celoti tudi počrpali, še dodaja direktorica. Aktivni mladi na področju podjetništva so zagnali kolo društva Startup Novo mesto, katerega namen je razvoj mladostniškega podjetništva v dolenjski prestolnici. Društvo je stičišče različnih informacij, idej, programov, pobud in mesto, kjer se rojevajo podjetniške ideje mladih, se povezujejo in uresničujejo. Pri startupu je ponovadi tako, da ni pomembna neka velika investicija v začetek. Le začetje je treba. Potem investicija pride z dobro idejo, pa če se kaže dobri rezultat in dobra prihodnost za to za razvoj podjetniške ideje, se potem pridobi financiranje in se potem čim prej to podjetje spravi na maksimum. Dajmo biti vsi podjetni, dajmo vsi probati razvijati naše ideje, ker tudi danes smo v času, kjer ni zaposlitev, zato je tudi vse odvisno od nas. No. In tudi zato je tudi bila pobuda taka, da dajmo to čim prej začeti, dajmo dati možnost in dajmo razvoj. Startup Novo mesto naj bi predstavljal povezavo med individualnimi idejami mladih, izobraževalnimi ustanovami in gospodarstvom. Primer dobre prakse je bil že projekt Mladi Ekoin.
Cilj tega projekta je bil spodbuditi mlade, da začnejo razmišljati o podjetništvu, hkrati je pa bil cilj tega projekta tudi povezovanje. To se pravi povezovanje mladine iz Hrvaške, mladine iz Slovenije, da skupaj razvijajo ideje. Sam projekt, ki je Razvojni center apeljal Mladi Ekoin, je tudi pokazal, da je zanimanje med mladimi za podjetništva in sicer tle, da bolj podarim, no, se res za podjetništva z visoko ravno, to se pravi z velikim podpotencialom za razvoj, ne. Prav, da ni zgolj ena storitev, no, ampak je storitev, mislim, dodano vrednost. Tudi v Sloveniji, celo v Novem mestu, lahko naredimo novega Billa Gatesa ali Steva Jobsa, je dodal predsednik društva Miha Fabjan. Z mislijo, da bi se z lastnim semenarjenjem lahko izognili težavam ob nakupu semen pri različnih uvoznikih, so na Grmu Novo mesto, Centru biotehnike in turizma, pripravili konferenco na to temo, ki je prinesla ustanovitev strokovne skupine. Ohranjanje slovenskih semenskih sort je enako ohranjanju slovenskega jezika, so prepričani na grmski šoli. Nimamo strategije, nimamo razvojnega načrta, mislimo pa, da je ohranjanje tega pravzaprav tako pomembno, da pomeni tudi ohranjanje sort, ohranjanje kmetstva na podeželju in pa s tem tudi obdelanosti. Semenske hiše vse prevečkrat gledajo skozi komercialno plat uspeha prodaje avtohtonih sort, meni direktor kmetijske zadruge Krka. Zato izpostavlja pomen ustanovitve od kapitala neodvisne skupine, ki bi pomagala ohraniti pestrost genetskega materiala pri nas. In hkrati ne postala ujetnik multinacionalk, ki, bom rekel, že zelo uspešno patentirajo svoj genetski material in ga pravzaprav z semenskimi zakonodajami zaščitijo tako, da pravzaprav ne moreš drugega sejati kot to komercialno seme. Pobudo za ustanovitev skupine pozdravlja tudi poslanka v državnem zboru Katarina Hočevar. Če ne bomo uspeli konsolidirati naše javne finance, bomo izgubili finančno suverenost, ampak s tem, če pa ne bomo uspeli ohranati naših avtohtonih sort, je pa to prvi korak k izgubi prehranske suverenosti, ki pa je prav tako pomembna. V Sloveniji sicer večinoma sejemo semena tradicionalnih evropskih sort, znotraj katerih so pomembna tudi slovenska. Semenarna Ljubljana ima okoli 50 domačih slovenskih avtohtonih sort, vendar kot slišimo, je tega materiala zelo veliko po celi Sloveniji. Njen cilj je zato poiskati še nekaj novih sort, ki bi jih lahko ponudili slovenskim vrtičkarjem. Na tekmovanju elektro in računalniških šol, ki je bilo ta mesec v Novi Gorici, je srednja strokovna in poklicna šola Krško osvojila mesto državnega podprvaka. Rezultat je odraz izobraževalnega koncepta, ki skozi projekte omogoča dodatno raziskovanje. Ta čas na primer sodelujejo v projektu o učinkoviti rabi energije. Namen je k sodelovanju ob dijakih pritegniti tudi čim več osnovnošolcev. Prijavilo se jih je 21 in v skupini s še toliko dijaki so spoznavali različne vire. Z delavnico o energiji vetra, potem je sledila delavnica o energiji sonca in pa na koncu še delavnica o vodikovi energiji. Učitelji so zanje pripravili zloženko z osnovami teorije. Potem so pa otroci delali po posebnih oziroma na posebnih eksperimentalnih učilih, ki smo jih kupili v ta namen in so namenjeni prav za to, ne, da lahko na njih vidijo, ne, kako na učinkovit način lahko izkoriščamo obnovljive vire energije. Zvedel sem, kako se uporablja vodik v energiji in zvedel sem, da se ga lahko uporablja tudi za pogon avtov ter izvedel sem, kako se ga uporablja. Predviden je ogled vetrne, bioplinske in sončne elektrarne. Rezultate delavnic bodo udeleženci pokazali na zaključni prireditvi sredi aprila. Od nekdaj človekova domišljija ni poznala meja, tudi in sploh pri umetniškem izražanju. In naslednji prispevek prikazuje prav to. Srečko Kumar iz Prečne pri Novem mestu namreč izdeluje prav posebne pirhe, ki krasijo že marsikateri dom. Kumar pirhe izdeluje že vrsto let, začelo se je z enim, zdaj pa jih naredi že več deset. Srečko, zakaj pa ne bi jajček ženi naredil za ta dan, ne? Potem pa enega ženi naredim in sem imel še dva otroka, sem še za njih naredil, ne? Potem pa žena pravi, da je še za mamo enega naredil, ne? Pa sem naredil še za njeno mamo, pa za njeno sestro. In tako je vsako leto naredil več pirhov, za katere je potreboval zahtevnejše materiale, pa tudi več časa. In letošnje, nastalo jih je približno 200, je začel izdelovati že lani avgusta in so še bolj posebni. Pirhe iz kokoših, račjih in nojevih jajc najrazličnejših barv krasijo PVC okrasni kristali,
nekatere pa tudi kristali svarovski. Jajček treba kupiti, ga lepo zvrtaš luknjice, na dveh stranih luknjice zvrtaš, ena je večja, ena manjša. Z manjšo luknjico spihaš, potem se to opere, se posuši, potem se napolni s propenom po poslednjem postopku, ko je propen narejen, se te luknjice zakitajo. Na to ga pobarva z osnovno barvo, nanese ostale barve in ko je vse suho, nadaljuje s krašenjem. Letošnji nojevi pirhi, ki so mu tudi najljubši, nastopajo v parih. Prvič, veliko so, zanimivo so, veliko je dela, lahko več truda vložiš noter, ker je površina velika, ne? Pa neko simboliko nosijo, ker so v parih. Je kralj pa kraljica. Na nojevem pirhu se tako blešči med 300 in 400 kristalčkov, sicer pa mu ne manjka elana in novih idej. Naslednji bodo obloženi z zlatom ali pa bodo pozlačeni. Kokoši, mračim in nojevim pirhom pa se bodo pridružili gosi in kakšen prepeliči. Kako pomembna je prva pomoč in hitra reakcija o poškodbah ljudi zadnja leta spoznavajo že učenci osnovnih šol. Svoje preventivno znanje in ukrepe o poškodbah so predstavili na tekmovanju ekip prve pomoči osnovnih šol. Tekmovanja se je udeležilo približno 100 učencev iz 13 dolenjskih osnovnih šol, ki so dokazali svoje znanje tako na praktičnem kot teoretičnem nivoju. Je pač, meni se zdi, da je to pomembno, ne? Ker v življenju se kdaj kakšna sreča zgodi, pa je prav, da veš, kaj narediti pred tem. Imeli smo razne priprave, pa iz zdravstvenega doma je prišel pač en zdravnik ali kaj, pa nam je pač predaval tem, pa smo potem tudi probavali na lutkah, med sabo smo se prevezvali, tako da smo vadili med sabo pa s učitelji. Vemo, da kar otroci se naučijo v bistvu tudi potem samo z obnavljanjem svojega znanja tudi utrjujejo in seveda na ta način imajo večjo samozavest in tudi s tem pridobijo veliko znanja. Od 13 osnovnih šol se je le zmagovalka uvrstila na regijsko tekmovanje, ki bo 11. aprila v dvorani Leona Štuklja. To je osnovna šola Šmarjeta. V konjušnici Češča vas ni poskrbljeno le za konje, ampak za vse živali, ki najdejo pot do tja. Ker se je v zadnjem času k njim zateklo kar nekaj mačk, so se odločili, da jim polepšajo življenje z ureditvijo mačje dežele. Otroci in njihovi starši so tako obarvali 7 hišic, ki so namenjene muckam, ki so se udomačile v konjušnici. Lejte, k nam prihaja veliko otrok iz cele Slovenije, hodijo in veliko otrok bi lahko bi imelo mucke doma, sem starši nimajo možnosti, ne? In pol se pri meni dejo, zakaj ne bi imeli mucke tukaj. Z izgradnjo mačje dežele omogočajo otrokom, ki ne morejo imeti svoje mačke doma, da jih hodijo obiskovati, hraniti in se z njimi igrati. Všeč mi je, da imam svojo hiško, da bo moja mačka imela kje spal, da ko ji bo mrzlo, da bo imela kje. Kakšna pa je tvoja mutka? Lisasta, tako bolj rjava. Čudovit je odziv, ne? Otroci imajo veselje in to je bogatstvo, to je eno veselje, saj zame osebno, da so otroci zadovoljni, posledično pa tudi starši. Vse mačke, ki trenutno bivajo v okolici hlevov, so sterilizirane in kastrirane. Pozivamo občane, da vseeno več uporabljajo ta poseg sterilizacije, kastracije, ker dejansko se obnese, se investiraš lahko v svojo žival. To je sigurno nekaj, kar bi mogli ljudje več početi. Ugotovili bodo, da je to dobro tako zanje kot za njihove mačke, dodaja Harlanderjeva. Povprečna življenjska doba primerno urejenega mačka je namreč 15 let. Za konec še opozorilo, da je zaradi praznikov povečan promet na cestah, zato velja biti še posebej previden. V prihodnjih dneh pa naj bi padlo veliko dežja, zato bodo reke, tudi Krka, marsikje prestopile bregove. Prijetne praznične dni vam želimo in lep večer.